Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec je 3. decembra na slovenski neformalni praznik Ta veseli dan kulture pripravil dan odprtih vrat Ekomuzeja hmeljarstva in pivovarstva Slovenije ter Savinove hiše, kjer je med drugim na ogled tudi galerija savinskih likovnih umetnikov. Ob letošnjem prazniku je magistrica Alinka Domjan predstavila novosti v galeriji, ki se ves čas dopolnjuje in je nastala predvsem z donacijami likovnih del. 29 likovnikom so se letos pridružili še 4 umetniki. Sedaj si lahko ogledate še dela Miroslava Adlešiča, Božidarja Dareta Zavška, Franca Soline in Antona Hermana. V zgornji etaži Savinove hiše je na ogled postavljena še stalna razstava Doreta Klemenčiča Maja, soba vojaka in skladatelja Fridrika Širce Rista Savina in pa salon prav tako žalske slikarke Jelice Žuža. Velja omeniti, da je bil praznik Ta veseli dan kulture prvič obeležen leta 2000 na pobudo Ministrstva za kulturo ob 200-letnici rojstva Franceta Prešerna. Kasneje je prišlo v navado, da na ta dan kulturne ustanove brezplačno odprejo svoja vrata obiskovalcem. Tako je na prvo adventno nedeljo, ki je sovpadala s praznikom po Sloveniji, potekalo več kot 100 različnih dogodkov.